V mehiški zvezni državi Michoacán tako strokovnjaki kot tudi lokalni prebivalci opozarjajo, da jezero Pátzcuaro zaradi suše počasi izginja. Gre za turistično destinacijo, ki v preteklih letih zaradi svoje naravne lepote in različnih praznovanj, ki meseca novembra potekajo ob mehiškem dnevu mrtvih, privabljala množice obiskovalcev. Razmere so precej resne. Turizem se upočasnjuje. V času zadnjih počitnic je sem prišlo zelo malo ljudi. Pravzaprav nismo opazili skoraj nobenih lokalnih turistov, kaj šele tujcev. Oblasti svarijo, da je k trenutnim težavam botrovalo več dejavnikov. Zaradi pomankanja padavin se v jezero steka manj vode kot običajno, hkrati pa se je zaradi suše povečalo število ljudi, ki vodo iz jezera črpajo brez potrebnih dovoljenj. Zaradi poročil in pritožb o nezakonitem črpanju vode iz jezera nam je bilo naročeno, naj na tem območju spremljamo razmere in patruliramo. Odkar so lokalne oblasti začele spremljati upadanje gladine, se je količina vode v jezeru po nekaterih ocenah več kot prepolovila. Uradniki opozarjajo, da so lokalni prebivalci pred uvedbo poostrenega nadzora iz jezera na dan nezakonito izčrpali okoli 600 tisoč litrov vode. Glede na informacije, ki smo jih zbrali, se tega lotijo s sistemom cevi. S pomočjo cevi, ki jo spustijo v jezero, črpajo vodo. To na to med drugim uporabljajo za zalivanje nasadov avokada. Strokovnjaki ocenjujejo, da k težavam med drugim botruje tudi krčenje gozdov, do katerega prihaja v bližnji okolici. Obenem opozarjajo, da lokalni prebivalci na izsušenem jezerskem dnu pogosto posadijo svoje pridelke, zaradi česar se podoba jezera počasi spreminja.